Dobrodošli spet v Ambijentih, kjer bo zdaj zadišalo po elegantni preteklosti. Veliko meščansko stanovanje v središču Ljubljane ima za seboj več kot stoletno zgodovino. Novi lastniki so ga pred nekaj leti posodobili, a z veliko mero upoštevanja prednosti velikih, visokih prostorov in lepega stavbnega pohištva. Arhitektka Tina Rugel se najraje posveča notranji opremi. Med prenovo tega stanovanja so z novimi lastniki zgradili nujno potrebno zaupanje, na osnovi katerega lahko nastane skladen in prijeten dom po meri stanovalcev. Starim prostorom so namenili nove vloge, jih razširili in ob tem kombinirali novo opremo s starimi kosi pohištva. Tako so spisali subtilno zgodbo prepleta starega z novim. Smo v enem lepem, starem meščanskem stanovanju v centru Ljubljane, ki pa je danes tako, kot mora biti v 21. stoletju. Zato je najbolj zaslužna arhitektka Tina Rugel. Tina, kakšno je bilo to, ko ste prišli prvič? Prazno. V bistvu še delno gradbišče, prazen list papirja v resnici. In smo mogli pač od začetka graditi neko idejo, neko zgodbo, no, pravzaprav. Prva stvar je najprej stanovanje samo, kjer pogledamo v bistvu njegove lastnosti, prednosti, slabosti, če so, svetlobo, neke druge značilnosti, tukaj imamo pač izredno visok strop. Imamo veliko lepega stavbnega pohištva, na to mislim na okna in vrata, ki so bila ohranjena, tako da naročnik sam je imel zelo velik posluh do preteklosti in do detajlov v tem stanovanju. Tako da jaz moram zelo dobro spoznati naročnika, mu prisluhniti, ampak tudi v obratni smeri mora potekati neka konverzacija. Arhitektka in oblikovalka Tina Rugel ne le načrtuje in opremlja, temveč pogosto prevzame nadzor nad izvedbo. Uživa v stikih z izvajalci, sodeluje pri iskanju rešitev in zahteva, da izvajalci sledijo njenim zamislim do popolne uresničitve. Mi smo pa mogli predvsem dobro premisliti, kako umestiti te kose pohištva v sam prostor in kako rešiti recimo v tem stanovanju to 4 velike sobe pa več manjših spremnih prostorov, kako urediti vhod, ker je to le prvotno bilo staro meščansko stanovanje, ki je bilo zasnovano malce drugače, seveda tistemu času primerno. Danes pa živimo vseeno malo drugače in sobe so prehodne, ker recimo ni čist pač novi tlorisi niso na ta način narejeni. Tako da smo mogli sprejemati neke kompromise istočasno, iskati neke pač izvirne rešitve, kako rešiti te vsakdanje funkcionalne problemčke. V bistvu stopimo pravzaprav direktno v prostor, ni nekega predprostora. To bi rekla, ne vem, v nek dnevni prostor, jedilnico? Neko jedilnico dnevni prostor, ne? Ki se seveda podvezuje že z naslednjo sobo, ki je pa zares dnevni prostor. Ne? Tako da vstopimo skozi ta prostor, kjer smo ustvarili neko steno, ki je pa vizualno prosojna. Istočasno je funkcionalni element, kamor lahko obešamo stvari, ko pridemo domov, lahko se usedemo. In na drugi strani je pač jedilni prostor, ki je povezan z kuhinjco v enem kotu. No, tako, pa so spalni prostori, v tem starševskem predelu smo pa naredili tudi veliko garderobnih omar. Tako da smo pazili, da nismo teh stropov čist do vrha zaprli, da smo umeščali opremo notri, tako da smo še vedno ohranjali te lepe poglede, ki jih nudi to stanovanje. Izhajali smo pa tudi iz starih kosov opreme, ki so bili v tem stanovanju. Ko je naročnik v bistvu kupoval stanovanje, je stanovanje kupil že z neko opremo notri. In to so pač že antični kosi pohištva. Oni so jih zelo z občutkom restaurirali. In vse te kose smo imeli pravzaprav v mislih od samega začetka. In so tudi ta duh tega stanovanja je toliko bolj izrazit, ker smo te kose pustili in jih umestili na neka prava mesta in jih na nek tak spoštljiv način, no, povezali pol z tudi nekimi sodobnimi kosi. Med ogledom stanovanja gotovo ne moremo spregledati modernih kosov opreme z gladkimi, zlato svetlikajočimi se površinami.
Ta jedilna miza z stoli je kupljena. Ja. Mislim, tako tudi zelo premišljeno izbrana, ker tle smo upoštevali recimo parket, ki je tak temnjen hrast. Vlada neka ideja ali fama, da se ne lesovi ne smejo mešati. Ampak, če so z občutkom izbrani, premišljeni, lahko vidite, da je tudi to možno v resnici. Med posebnostmi opreme v stanovanju so lepe rešetke, ki so nekako brezčasne, tako da se obiskovalec lahko vpraša, so ostanek nekdanje opreme ali pa spadajo med novosti. Zdaj, kamin je v resnici že bil v stanovanju, ko sem se jaz pridružila projektu. V zadnji v resnici niso inštalacije sam tega kamina, ampak je v teh jaških v zadnji še veliko enih drugih inštalacij, tako da oblika je malo iz tega izhaja, pa klimatska naprava je noter skrita. Aha. Tako da zato pač ima takšno obliko. Smo pa mi vseeno v sklopu celote se odločili za te neke mreže oziroma za to grafiko na teh kovinskih delih, ki se tako rahlo ponavlja po stanovanju. No. Lestenci za morfno obliko vnašajo kanček mehkobe v prostore, ki jih osvetljujejo. V otroški sobi takoj opazimo zanimivo unikatno ograjico na gornjem pogradu. Že, ker je otroška sobica, pač ima tako kvadraturo, kakršno ima, se je že v začetku vedelo, da je bo namenjeno dvema otrokoma. In je pa vsekakor bila želja, da se ta pograd lahko tudi razstavi. Tako da njega je v resnici možno razstaviti v dve ločeni posteljci in jo čist ločeno pač položiti recimo na tla. Smo pa kar nekaj časa se pol poigravali no, s to sobico in z idejami, kaj bi vse noter moralo biti. In smo prišli pol tudi do te ograjce. In pol v enem trenutku, ko nisem imela več idej točno, kaj bi se lahko še dobrega spomnila, sem tako na roko nakrcala travo. Ja. In pa smo vsi gledali to skico in rekli, zakaj pa ne je bila kar taka. In tako da zdaj mali naročnici upam, da sta kar zadovoljni. No.